torek smo odigrali pokalno srečanje in ga iztržili zelo pozitiven rezultat. Tako da šele za včerajšnji dnev smo misli preusmerili na naslednjega nasprotnika. Torej Gostina prihaja, zelo neugodna ekipa Gorice, ampak mislim, da če bomo mi pravi, se lahko nadejemo pozitivnega rezultata. Zelo dobro smo analizirali nasprotnika, vemo, kje so njihove slabosti, prav tako pa vemo, iz kateri pozicije nam preti nevarnost. Jaz verjamem, da bo publika prišla nas podpreti in sigurno se lahko nadejamo pozitivnega rezultata. Ja, v sobotu nas čaka znova zahtevna tekma proti lanskemu prvoligašu v Gorici. Imajo zelo kakovostno ekipo, mi jih zelo spoštujemo, vendar ne vidim razloga, zakaj ne bi nadaljevali tega niza našega. Ja, povabim tudi navijače, da prijete v čim večjem številu in da za nas navijate v soboto.